Dobrodošli torej na informativnem dnevu za prvo stopnjo naših študijskih programov in enoviti magistrski študij. Sem Tadej Stegu, prodekan za študijske zadeve na naši fakulteti in sodelavci bi vam predstavili študij na prvi stopnji. Morda nekatera vprašanja v povezavi z vpisom, s samim izbirnim postopkom in tako naprej. Predvsem pa te študijske programe, ki se začenjajo po srednji šoli, to se pravi, ko se vpišete na našo fakulteto po zaključeni srednji šoli. Povabil bi vas že od začetka, da si morda kakšno vprašanja, ki se bodo porajala in na katera ne bomo sproti odgovorili, zapišete oziroma nam jih posredujete kar sproti preko klepeta oziroma četa. Odgovorili bomo na nekatera že, upam, sproti v naši predstavitvi, na druga pa potem ob koncu v pogovoru. Čisto v začetku bi povabil k besedi našega dekana, profesor dr. Janeza Vodičarja. Janez, prosim. Hvala lepa prodekanu za dano besedo. Lep pozdrav vsem skupaj. Vam želim, da bi res slišali tisto, kar potrebujete, in upam, da se tudi ne samo slišimo, kmalu tudi vidimo, vsaj če prej ne jeseni, in zato res dobrodošli tudi pri teh informacijah, ki jih bomo sedaj podelili. Glejte, če vas zanima ta študij in če ste si vzeli to dopoldne čas, da prisluhnete naši predstavitvi, gotovo vas ne zanima samo študij, ampak želite človeštvu nekaj dati. Študirati teologijo predvsem pomeni študirati tisto, kar človeka odpira najprej za druge, potem pa tudi za presežno. In resnično človek, ki vidi druge, jih vidi najbolje preko božjih oči. In zato sem vesel, da nas je toliko, ki nas to ne samo zanima, ampak želimo temu svetu posredovati tisto temeljno resnico, ki jo teologija preučuje. Preučuje človeške odnose, preučuje globino človeške misli in predvsem odpira vire za novo upanje, ki ga to človeštvo, še posebej v teh razmerah, potrebuje. Zato dobrodošli in upam, da boste dobili vse ustrezne informacije za lažjo, posnejšo odločitev. Hvala. Hvala lepa, gospod dekan. V nadaljevanju bi prosil za besedo našega prodekana za znanstveno-raziskovalno delo, ki je hkrati tudi predstojnik naše enote v Mariboru, izredni profesor dr. Stanislav Slatinek, prosim. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Hvala za besedo. Zelo sem vesel, da sem lahko tudi danes z vami, ki ste prišli na informativne dneve. Torej, pozdravljam vas kot prodekan za znanstveno-raziskovalno dejavnost, sem tudi predstojnik enote Teološke fakultete v Mariboru. Teologijo razumem kot zelo pomembno humanistično vedo, ki jo je mogoče študirati tudi na enoti v Mariboru. Torej, pri nas na enoti se izvajata dva programa, teološki in religijski študiji. To je prvostopenjski program, ki traja 3 leta, in potem še zakonske in družinski študiji, drugostopenjski magistrski program, ki traja 2 leti. No, več o tem boste slišali tekom današnje predstavitve, današnjega srečanja. Naj posebej poudarim našo lepo lokacijo. Tukaj vidite v ozadju Maribor. Torej, enota se nahaja v samem središču mesta. Najdete nas na Slomškovem trgu. Smo v neposredni bližini sedeža Univerze v Mariboru. Tukaj je tudi gledališče, pošta, torej vsi pomembne točke. Pa tudi naši prostori so prenovljeni in so lepi, tako da omogočajo izredno kvaliteten in dober študij. Enota v Mariboru razpolaga tudi z priročno teološko knjižnico, ki je bogato založena s knjigami in revijami. Pa tudi osebje knjižnice je zelo dinamično, tako da pomaga vsakemu študentu, še posebej tistim, ki začenjajo svoj študij, da se znajdejo v knjižnici in najdejo primerno literaturo za svoje delo.
Kot veste, trenutno izvajamo predavanja virtualno, kot je pa že rekel naš dekan, pa upamo, da se bo jeseni, ko boste pa tisti, ki želite recimo študirati pri nas, vstopili, da bomo pač predavanja lahko imeli v živo. Mi se tudi na enoti veselimo novih študentov, še posebej tistih, ki bi prihajali iz teh krajev tukaj v okolici Maribora, Štajerske, mogoče Prekmurja in Prlekije. V isti stavbi, kjer se nahajamo, so tudi študentski domovi, ki nudijo ugoden najem študentske sobe, še posebej za študente, študentke, ki prihajajo oddaleč in bi radi našli mirno okolje za svoj študij. Torej, vse informacije glede tega bomo objavili na spletni strani naše fakultete. Skratka, spoštovani bodoči, če smem tako reči, študentje pri nas, dobrodošli tudi v Mariboru. Vsakega se veselimo in smo prepričani, da vam pri izbiri nikoli ne bo žal. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod prodekan. Torej, nadaljujemo nekoliko s predstavitvijo naših študijskih programov prve stopnje, bi rekel zdaj nekoliko iz ptičje perspektive, da bi si lažje predstavljali in se znašli pravzaprav na študiju na Teološki fakulteti. Torej, vsebinsko vsekakor študij na Teološki fakulteti zagotavlja neko široko humanistično izobrazbo in poglobljeno razumevanje človeka in družbe, kot je bilo rečeno. Hkrati pa tudi usposablja za delo na različnih področjih. Zato na naši fakulteti lahko študirate na prvi, drugi ali tretji, to je doktorski stopnji. Imamo pa tudi več programov vseživljenjskega učenja, to so tile sivi oziroma olivno-zeleni spodaj, kamor se po večini vključujejo se pravi ljudje, ki so po primarnem študiju in navadno že po več letih izkušenj v poklicih in bi želeli dopolniti ali pa poglobiti svoje znanje in usposobljenost na določenih konkretnih področjih. Tisto, kar bi predvsem želeli danes predstaviti, so torej prvostopenjski študijski programi in enoviti magistrski študijski program. To je tole, kar je nekoliko bolj živih barv v sredini preglednice. Torej, levo imamo enoviti magistrski študijski program teologija, na sredini teološki in religijski študiji in desno teološki študiji dvopredmetni program. Tukaj vidite, da enoviti magistrski študijski program traja 5 let, medtem ko druga dva trajata 3 leta, vendar ju lahko nadaljujete potem na magistrski stopnji, bodisi na naši fakulteti, recimo na magistrskem programu religiologija in etika oziroma zakonski in družinski študiji ali na drugih fakultetah. In podobno tudi dvopredmetni program lahko nadaljujete potem na drugi stopnji pri nas ali na magistrskih stopnjah drugod. Naj ob tem povem seveda, da vse podrobnejše informacije o programih, kot ste verjetno že ugotovili, lahko najdete na naših spletnih straneh, ki jih bomo tudi v nadaljevanju nekoliko bolj podrobno pokazali, da boste videli, kje se lahko stvari najdejo. Vsekakor pa bi zdaj v nadaljevanju na predstavitvi skrbniki študijskih programov, to so profesorji, ki skrbijo za razvoj teh študijskih programov, predstavili nekatere glavne vidike tega študija. V nadaljevanju bi potem se nekoliko sprehodili tudi skozi spremljajoče vidike študija, obštudijske dejavnosti, vpisni postopek, bi si pogledali nekoliko študij skozi oči tudi študentov, ne samo zaposlenih pa profesorjev, tako da upamo, da bomo v tej predstavitvi vsaj delno zajeli tisto, kar vas zanima, kot rečeno, sicer pa ob koncu pričakujemo in se priporočamo za vaše vprašanja o vsem tistem, česar bi morda ne pojasnili. Besedo torej v nadaljevanju predajam skrbnici enovitega magistrskega študijskega programa teologija, doktorici Mariji Karmeli Palmisano. Karmen, prosim. Hvala za besedo. Z velikim veseljem tudi s svoje strani vas pozdravljam. Vsem tako res dobrodošli in z veseljem nagovarjam na kratko, sicer o tem temeljnem programu,
ki izvajamo na Teološki fakulteti, to je enoviti magisterski program druge stopnje teologija. Torej, že sam naslov pove, da središče našega interesa je teologija, torej se pravi diskurs oziroma govor o Bogu. Torej, znotraj tudi današnje izkušnje in preizkušnje človeštva, verjetno tudi se marsikomu poraja to vprašanje, kdo je Bog, kaj je o Bog sploh lahko rečemo in o čem temeljijo naši govori, naši argumenti o Bogu. Sama jaz učim svetopismo in biblične izvirne jezike, na poseben način se ukvarjam z hebrejščino, tako da to je temelj in to je temeljni vir našega študija, torej svetopismo. Na tej preglednici pa imate še dve sliki, ki kažejo, te vidite, te glinaste oljenke, če lahko samo za trenutek, ja, glinaste oljenke, ki kažejo, so simbol tudi zgodovine, ne, ki je tudi eno pomembno področje našega študija. In tretja slika je pa leseni križ, ki kaže tudi na vero, krščansko vero, pa tudi vera, ki je tudi v dialogu z drugimi verami, z drugimi monoteizmi, pa tudi z naravnimi verstvi, ki jih poučujemo tudi na tej fakulteti. Če gremo pa naprej, torej naše vprašanje zdaj v tem mojem kratkem govoru se nanaša, skušam odgovoriti na ta temeljna vprašanja, torej komu je program namenjen, katere so in kakšne so vsebine in cilji programa in kakšne so možne zaposlitve, kar je tudi interes študentov na začetku našega študija. Torej, na splošno lahko rečemo, da ta program je, kakor je bilo rečeno, enoviti, torej 5-letni program, kar pomeni, da je nedeljiv. Torej je program, pri katerem na koncu dobite akademski naziv magister, magisterca teologije in je ta program lahko vpišejo vsi tisti, ki imajo splošno maturo ali pa poklicno maturo z enim dodatnim predmetom od maturitetnih predmetov. Če gremo pa naprej, vidimo, komu je ta študij oziroma program namenjen. In torej program je namenjen vsem, ki želijo poglobiti teološko znanje v zvezi in v povezavi z temeljnimi besedili z področja krščanstva, pa tudi nekrščanskih verstev, filozofije in drugih ved humanističnih. Na poseben način pa je namenjen bodočim duhovnikom in torej duhovniškim in redovniškim kandidatom in tudi laikom, ki potem sodelujejo znotraj cerkvine ustanove, cerkvenih služb. Torej, na kratko predstavimo prav program, torej katere so vsebine tega našega programa. Torej, običajno smo navajeni na 3+2, na vse bolonjske študije, tukaj pa imamo malo spremenjen, malo drugačen program. Torej, najprej imamo 2-letni študij filozofije, kar posreduje predvsem poznavanje človeka iz različnih perspektiv pa zornih kotov. Temu pa sledi 3-letni študij teologije, ki pa ima kot cilj in pokriva področja, ki so poznavanje, kako Bog govori človeku, pa tudi posreduje različne vsebine krščanske teologije. V središču našega študija pa pozornost in poznavanje Jezusa Kristusa in cerkve. Iz tega pa izhaja in sledi eno zavedanje, torej novi pogled na človeka in na človekovo dostojanstvo. Zato v luči Kristusa in teologije tudi pridemo do enega globljega spoznanja velike vrednote življenja človeka. Vse to pa nas spodbuja za večji in poglobljen dialog z drugimi vedami, kulturami, religijami in tudi s soočanjem in k soočanju z današnjimi tudi vprašanji, ki se porajajo na današnjem svetu, na osebnem, socialnem, etičnem, kulturnem in političnem področju. Potem preidemo na to zadnje vprašanje, ki je vprašanje zaposlitve, kje pa so zaposljivi študenti oziroma magistri teologije. Torej, duhovniški in redovniški kandidati delajo v cerkvenih službah, glede laikov in laikin, pa tudi oni so zaposljivi, bodisi v cerkvenih službah in glede na to, kar je rekel tudi naš prodekan, torej gre teologija sodi in je humanistična veda, torej ta humanistična veda in humanistična izobrazba omogoča, da so naši študenti, magistri zaposljivi tudi na
na javnem upravnem področju, na političnem področju, v področju javnosti, v založniških hišah in tudi prispevajo k organizaciji kulturnih in drugih dogodkov. Torej, na koncu sem na razpolago za eventualne morebitna vprašanja, pa en lep biblični pozdrav po hebrejsko je pa šalom, torej mir, iz katerega izhajajo tudi vse krščanski pozdravi, mir, ne? Torej šalom vsem. Hvala lepa. Najlepša hvala, profesor Parmisano. Torej, v nadaljevanju bi si pogledali študijski program Teološki in religijski študiji. V tem primeru gre za program, ki, kot rečeno, traja 3 leta, izvaja se pa za razliko od prejšnjega, ki je samo v Ljubljani in tudi v Mariboru. Torej, študentke in študentje na tem študijskem programu pridobijo temeljna znanja tudi z področja krščanstva, vendar pa tudi z področja drugih religijskih verovanj, z področja kulturne zgodovine, etike. In če bi mogoče tako za razumevanje, kaj sploh želimo, v katero smer je usmerjen program, postavil vprašanje, kaj pa sploh je to teologija. Nekdo je nekoč vprašal tudi v parlamentu, kakšna znanost pa je sploh to teologija. Mislim, da odgovor na to vprašanje v vseh časih, posebej pa v tem času, ki ga zdaj živimo, pa ne mislim samo zaradi te preizkušnje pandemije, ki nas je presenetila in postavila pod vprašaj naše vrednote in naš način življenja. Po drugi strani živimo v nekem obdobju globalnih napetosti, migracij, terorizma in podobnih družbenih dogajanj. Mislim, da je odgovor na to vprašanje, kaj je teologija in k čemu nas pelje tudi poglabljanje v teologijo, odgovor dokaj preprost, ne? Ker brez razumevanja religioznih razsežnosti bivanja nikakor ne moremo razumeti niti dogajanja v svetu, še manj pa verjetno svoje lastne vloge oziroma svojega lastnega poslanstva v svetu. Cilj teologije od vsega začetka, kot vemo, je bil iskati odgovore, iskati izhodišča, ne, odgovore na temeljna vprašanja človekovega bivanja in tako je še danes. Ne. Ljudje si v vseh časih, tudi danes, kljub napredku na vseh področjih, zastavljamo to vprašanje, ki se pa ni bistveno spremenilo. Ne. Kdo sem jaz kot človek? Ne? Zakaj živim? Kako živim? Kako naj živim kot človek? Ne? Kako naj živim kot človek v odnosu? Vemo, da smo ljudje bitja, ki smo v odnosu, da naša osebnost se rojeva, se poraja v odnosu in kako naj jaz kot človek zdaj živim v odnosu, se pravi, po eni strani s seboj, z okoljem, z bližnjimi, s presežnim, s transcendentnim, z Bogom. Ne? Kdo sem jaz v tem odnosu? In bi lahko rekli, da v tem smislu je ta študijski program teološki in religijski študij predvsem študijski program odnosov, ne? Kjer gledamo, kdo je človek v odnosu do Boga, do bližnjega, do družbe, kdo so religije tudi, kaj je sploh religija? Religija. Je to nek dejavnik v svetu, ki na kakšen način vpliva, povzroča nasilje, krivice v družbi, ali je to neko področje tudi študija in raziskovanja, ki nam lahko pripomore, da je življenje v svetu boljše. Torej, po tem končanem študijskem programu študentke in študentje pridobijo naziv diplomantka oziroma diplomant teoloških in religijskih študijev. Zopet vprašanje, kaj pa potem počno ti naši diplomanti? Najdemo jih v zelo različnih poklicih, kot je bilo že omenjeno, seveda v cerkvenih službah, ne, kot katehisti, kot tudi na različnih področjih pastoralnega dela, potem pa tudi po različnih medijih, v politiki, umetnosti, na področju humanitarnega dela, delajo v javni pravi, na področju stikov z javnostmi in podobno. Zdaj, tisto, kar je morda novost v zadnjih letih, je to, da ta študijski program
z dodatnim opravljenim enoletnim izpopolnjevalnim programom Karitativno in humanitarno delo lahko omogoči tudi pristop k strokovnemu izpitu z področja socialnega varstva. Seveda pa dobršen del naših diplomantov potem študij nadaljuje, bodisi na naši fakulteti, na magistrskem študijskem programu Religiologija in etika, ali pa na programu Zakonski in družinski študiji, in tako nadaljujejo študij na naši fakulteti, lahko pa tudi na sorodnih študijskih programih na drugih fakultetah pri nas ali pa v tujini. Toliko na kratko o tem študijskem programu, seveda potem na koncu bomo veseli vaših vprašanj tudi o tem. V nadaljevanju pa bi predal besedo ponovno našemu dekanu, profesorju dr. Janezu Vodičarju, ki je hkrati tudi skrbnik dvopredmetnega študijskega programa. Janez, prosim. Hvala za besedo. Glejte, če ste v dilemi, kaj študirati, ali študirati in vas zanima recimo kakšen jezik, zgodovina, geografija, pa hkrati bi radi tudi študirali teologijo, je ravno ta program namenjen tistim, ki težko izberejo samo eno smer. To pomeni, vi se vpišete na Filozofski fakulteti v Mariboru ali v Ljubljani, je vseeno kje, in potem se vpišete še pri nas teologijo. Pomeni, poznate verjetno iz srednje šole profesorje, ki so učili geografijo in zgodovino, ali pa profesorji, ki je učil, ali pa profesorico, ki je učila nemščino, pa je še angleščino učila. To so tisti, ki študirajo dva programa hkrati. Vendar to ne pomeni, da morate dvojno delati, zato je to seveda malo okleščen program teologije, polovico tega, vendar je bistveno, tisto, kar je res nujno, da nek teolog pozna, in to dobite pri nas, potem pa hkrati se vpišete še na Filozofski fakulteti in izberete tam tisti program, ki vas zanima. To pomeni isto 3 leta traja, imate polovico na naši fakulteti, drugo polovico pa na Filozofski fakulteti v Ljubljani ali v Mariboru. Za koga dejansko je ta program namenjen? Glejte, če ste že zdaj aktivni kje v svoji župniji, v kakšni skupnosti in želite to nadaljevati in celo poglobiti, dobiti neko res strokovno ozadje, pa vendar vas hkrati zanima recimo angleščina, pa bi radi tudi to študirali, je to tisti program, ki vam to možnost ponudi. Pomeni, vpišete angleščino, smer angleščina in potem pišete še teologijo pri nas. To sta dve smeri, ki jih lahko kombinirate. Seveda lahko kombinirate od bibliotekarstva, filozofije, zgodovine, vse tiste smeri, ki so dvopredmetne na Filozofski fakulteti, lahko kombinirate tudi z našo smerjo dvopredmetnega. Seveda namenjen je tudi tistim, ki bi, že veste, vem, da me zanima zgodovina, vendar bi rad malo tudi poglobil to duhovno plat svojega življenja. Zanimajo me verstva, zanimajo me preprosto stvari, ki se dotikajo človeka in Boga. Pa bi seveda rad ostal pri zgodovini, pri filozofiji ali jeziku ali kaj podobnega. Tudi ta program je tem namenjen. Spet tisti, ki pa je nekje vmes, ne ve, kaj bi študiral, ali nekaj na Filozofski ali nekaj pri nas, pa samo, če izbere to, niti ni treba odločiti, izbere lahko oboje. To res dobrodošli in seveda je to malo treba kombinirati, ker hkrati imate na Filozofski in imate na Teološki, vendar ponavadi se to da uskladiti, pa malo sprehoda med fakultetama tudi koristi in imate še hkrati možnost spoznati dve fakulteti, dve skupnosti študentov, v Mariboru pa celo dve univerzi, ker boste celo na Mariborski univerzi vpisani in hkrati na Ljubljanski univerzi. Hvala. Hvala lepa, Janez. Torej, študiji niso samo študijski programi, nismo samo učitelji na fakulteti, s katerimi se srečujete kot študentje, ampak še zelo veliko drugega, ne? Študijski čas je lahko nekaj zelo bogatega, ne samo v smislu intelektualnega napredka in rasti, ampak tudi pridobivanje različnih izkušenj. No, eno zelo pomembnih področij, ki so na voljo našim študentom, so tudi mednarodne izkušnje in na kratko prosim za besedo o tem gospod Urško Jeglič, ki pri nas vodi mednarodno pisarno. Urška, prosim. Hvala, lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Torej, znotraj mednarodne pisarne
urejamo različne študijske izmenjave, prakso v tujini, poletne šole in ekskurzije, ki v resnici zelo obogatijo sam študijski proces. Študenti v tujini dobite nova znanja, spoznate nove ljudi, tudi nekoliko bolj se lahko osamosvojite, pa zelo prav vam to pride mogoče potem v prihodnosti pri zaposlitvi, ena zelo pomembna referenca. Tudi glede jezika dejansko dobite nove veščine in jih vsi zelo toplo priporočamo. Imate pa možnost potem preživeti v tujini en semester ali pa 2 semestra, pišete lahko tam tudi zaključno delo, tisti, ki pa greste na program, študijski program zakonski in družinski študij, potem religiologija in etika, ko je že nekoliko tudi več praktičnega, pa lahko greste v tujino delati, opravljati tudi prakso. Toliko na kratko, pa upam, da se bo kdo od vas odločil tudi za izmenjavo. Hvala. Urška, hvala lepa. Seveda ob študiju so prisotne tudi različne tako imenovane obštudijske dejavnosti, recimo z področja športa. O tem, predvsem pa tudi o tutorskem sistemu, to je sistem pomoči in podpore študentom, predvsem v začetku študija. Prosim za nekaj besed docenta dr. Andreja Šegula. Andrej, prosim. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem skupaj. Mogoče za začetek besedo 2 o športu na naši fakulteti. Morda se kdo vpraša, kako gresta skupaj teologija in šport, ampak smo našli tudi prostor za šport na naši fakulteti. Tako imamo recimo vsako leto športni dan, ko se dobimo in smo vsi povabljeni k soudeležbi, mali nogomet, košarka, odbojka, pa tudi aktivno smo vključeni v Univerzi v Ljubljani v turnir malega nogometa, tako da poskušamo tudi poskrbeti ne samo za duha, ampak tudi za telo. Tako da, če je kakšen med vami, ki razmišlja o teologiji, šport in pa skrb za telo nista izključena. To je glede športa. Imamo pa na fakulteti tudi sistem tutorstva. To je sistem, ki pomaga študentu, da se na fakulteti počuti doma, da se dobro počuti. Takrat, ko se morda zgubi ali pa ne ve, kam in kako, so tukaj na razpolago študentje tutorji, pa tudi profesorji tutorji, ki pomagamo na različnih področjih, tako na začetku, tiste prvi dnevi, tedni, tako imenovano uvajalno tutorstvo, smo študentje in profesorji na razpolago z informacijami, s takšno in drugačno pomočjo. Potem imamo tutorje za izredne študente, tutorje za študente s posebnimi potrebami, pa za vse tiste študente, ki prihajajo iz tujine, da se počutijo dobro in pa da se počutijo doma. Ker tutorji delajo ali pa delamo, predvsem želimo biti pomoč študentom pri študiju, pri učenju, potem pomoč pri pridobivanju najrazličnejšega študijskega gradiva, potem dajanje takih splošnih informacij v zvezi s študijem. Pomembno pa se nam zdi tudi ta socialna mreža, da nismo samo študentje, ki sodelujemo v nekem študijskem programu, ampak da se ustvarijo eni normalni, eni lepi odnosi med nami, znotraj fakultete, pa tudi v času, ko nismo na fakulteti. Tako bi lahko rekli, da je to en kvas ali pa eno tako, ali pa sol recimo na fakulteti, ki daje okus ali pa lepoto temu utripu življenja na naši fakulteti. Tako da dobrodošli, lepo bomo poskrbeli za vas. Toliko z moje strani. Hvala lepa, Andrej. V nadaljevanju še nekaj besed o tem, kako pa pravzaprav prvič pridete na našo fakulteto in kako se tudi formalno potem znajdete na fakulteti. Zdaj o tem največ in najbolj sistematično nam boste lahko povedala nekaj gospod Miha Pate in gospa Jerneja Antlej, ki vodita referata za študentske zadeve tako v Ljubljani kot v Mariboru. Nekaj besed o vpisnem postopku, kako pridete k nam in tako naprej.
Miha, prosim, v začetku kar tebe. Ne? Ja, hvala lepa za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Res je, teh postopkov oziroma informacij v zvezi s tem je precej. Vse te informacije, ki jih bom zdaj v nadaljevanju predstavil, so tudi zapisane v razpisu za vpis. Skratka, če bo kakršnakoli dilema, vam predlagam, da preberete razpis za vpis in so tam vse te stvari tudi razložene. Če bo pa kljub temu še zmeraj ostala kakšna dilema, pa vsekakor dobrodošli, da zadevo vprašate ali že danes na koncu te predstavitve, ali pa nas kontaktirate preko telefona, preko elektronske pošte. Skratka, smo vam na razpolago za te zadeve v referatih. Torej, referat je tisti prostor na naši fakulteti oziroma tista služba, ki ureja vse te formalnosti oziroma birokratske postopke v zvezi s študijem, od začetka, se pravi od vašega vpisa, pa vse do vašega zaključka študija. Študentje boste uradno postali takrat, ko se boste vpisali na našo fakulteto. Da pa se boste lahko vpisali, pa se morate najprej prijaviti. Ne? Tukaj gre za dva različna postopka. Eno je prijava, vmes je prijavno-sprejemni postopek in šele nato sledi postopek vpisa. Za redni, izredni študij sta predvidena v osnovi dva prijavna roka po redni poti. Skratka, prijaviti se je potrebno preko tako imenovane EVŠ aplikacije. Letošnja novost je ta, v primerjavi s prejšnjimi leti, da bo vse potekalo elektronsko. Skratka, da vam ne bo potrebno nobenih papirjev dodatno pošiljati na vpisno službo ali pa na našo fakulteto. Prvi prijavni rok bo odprt čez nekaj dni, in sicer 16. februarja in bo odprt vse do 19. marca. Obvestilo o izboru boste potem prejeli šele konec meseca julija, in sicer ravno tako v tej aplikaciji EVŠ na istem mestu, kjer ste se prijavili. Sam vpis bo pa potem potekal v prvi polovici avgusta in takrat boste strani fakultete prejeli navodila za vpis in tudi vse informacije, kaj in kako naprej. Potem drugi prijavni rok bo odprt od 20. pa do 27. avgusta. Samo obvestilo o izboru boste potem prejeli šele v drugi polovici septembra in takoj zatem bo potem sledil vpis. Na drugi prijavni rok se lahko prijavijo vsi tisti, ki niso izpolnili prve prijave, ali pa tudi vsi tisti, ki niso bili izbrani v prvem prijavnem roku, pa potem tudi vsi tisti, ki se niso vpisali v prvem prijavnem roku in celo tisti, ki so se vpisali, pa so se potem pravočasno iz programa izpisali, to je do 17. avgusta. In poleg teh dveh prijavnih rokov obstajajo potem tudi še drugi prijavni roki, ki so nekoliko bolj specifični. Zato tukaj na tem mestu zdaj ne bi razlagal teh podrobnosti, teh specifik. Če pa ima kdo od vas kakšno vprašanje v zvezi s tem ali pa da se nahaja v neki takšni specifični situaciji, vas pa povabim, da potem to vprašanje zastavite na koncu ali pa nas potem kdaj kasneje tudi kontaktirate. Skratka, tako kot sem na začetku povedal, vse te informacije so v razpisu za vpis, je objavljen na naši spletni strani oziroma povezava. Tako da vam priporočam, preden začnete izpolnjevati prijavo, da ta razpis res natančno preverite, ker je pomembno tudi to, da izpolnjujete pogoje za vpis. Zdaj, na naši fakulteti je osnovni pogoj za vpis to, da imate končano splošno maturo ali pa poklicno maturo, s tem, da morate potem zraven opraviti še 5. maturitetni predmet, ki pa ne sme biti enak tistim predmetom, ki ste jih že upravljali na poklicni maturi. Skratka, pomembno je, da te pogoje izpolnjujete, preden začnete oziroma preden izpolnite prijavo. Res pa je, da sicer matura potem sledi šele maja in junija, prvi prijavni rok je že sedaj februarja, skratka, to ne igra nobene vloge, tako da vi lahko zdaj v miru izpolnite prijavo, ampak potem računajte na to,
bodo te, se pravi, pogoji potem tudi izpolnjeni na koncu. Toliko z moje strani, hvala lepa in besedo predajam naprej. Hvala lepa, Miha. V nadaljevanju bi nam gospa Jerneja Antle iz referata v Mariboru nekoliko pokazala, kje se pa te stvari najdejo na spletni strani Teološke fakultete. Torej, stvari so, mislim, dovolj preproste, če približno vsaj veste, kje smo, kje jih najdemo. No? Jerneja, prosim. Hvala za besedo. Ja, torej, že na naši vodni spletni strani boste prišli do novic in obvestil, ki se tičejo naše fakultete, študijskih programov, različna vabila na dogodke, pa tudi druge obštudijske dejavnosti, tako da tukaj so v bistvu zbrane vse novice aktualne. Če greste malo nižje, pridete do študijskih programov. Tu imate v bistvu podrobno opisane vse programe, ki se izvajajo na naši fakulteti. Če ste mogoče zamudili kakšno informacijo, danes si lahko tukaj pogledate podrobnejše opise, tudi zaposljivost, o kateri so ostali govorili, in tudi predstavitveni zbornik. Zdaj nekako tiste najpomembnejše informacije, ki jih boste tudi potrebovali v tem trenutku, so zbrane pod prvim zavihkom, izobraževanje in informacije za bodoče študente. Tukaj najdete prijavno-sprejemne postopke, se pravi vse tiste pogoje, ki so potrebni za vpis na fakultete. Podrobnejši podatki so v razpisu, ki jih je omenil tudi kolega Pate. Natančno opredeljeni, torej kaj vse potrebujete za določene vpise, na katerokoli fakulteto želite. Potem je spletni portal EVŠ, tukaj so podatki, ki so vezani tudi na status, na prehrano, na prebivanje, pač tukaj najdete res ogromno informacij glede vašega nadaljnjega študija in pa enostavna prijava za vpis, to je bližnjica do aplikacije, kjer boste tudi prijavo za vpis potem oddali. Torej, to je nekako ta vstopen korak, prvi korak k vpisu na želeno fakulteto. Tole je z moje strani, pa kar predajam besedo naprej. Hvala lepa, Jerneja. Torej, to je tisto, kar mi vidimo in se nam zdi zelo pomembno uvodoma povzeti o naših študijskih programih. Zdaj vsekakor je pa verjetno za vas vsaj toliko dragoceno, kako nas pa vidijo študentje. Kakšna je izkušnja študija pri nas, zato smo prosili in sta se prijazno odzvala vabilu, da sta danes z nami Nežka Por in Janez Pavel Šuštar, pa bi vaju prosil za kakšno besedo o tem, to se pravi, kako izgleda študij na fakulteti, kako se študentje povezujete, organizirate, kaj pripravljate, kaj izvajate in morda beseda o tem, kakšna je bila vajina izkušnja študija na fakulteti, kako ste se počutila in tako naprej. Pa kar prosim, Nežka Pori, beseda je vaša. Hvala lepa za besedo. Jaz sem študentka zakonskih in družinskih študij, tudi delam že izpopolnjevanje zakonski in družinski terapiji, sem pa diplomantka teoloških in religijskih študijev. Kaj sem odnesla od tega študija, je res ena velika širina znanja, eno praktično znanje, ki mi danes res pride prav na najrazličnejših področjih. Kaj mi je bilo najlepše na tem študiju, je to, da smo bili zelo povezani med sabo. Nisi samo številka, ampak res šteješ in smo bili povezani z sošolci in s profesorji. Kadarkoli smo se znašli v težavah, smo dobili pomoč in od sošolcev in od profesorjev, tudi z referata, od tutorjev. Kaj mi je še bilo posebej ostalo v spominu, so te organizirani izleti, ekskurzije, smo se tudi povezali z mariborskimi študenti in smo šli v tujino tudi po kakšno novo izkušnjo, naprimer v Italijo za 3 dni. Imeli smo sadne dneve, kakšen dan smo imeli sadni dan in smo potem na hodniku jedli sadje in smo se podružili. Pa vsako leto imamo tudi dan teološke fakultete in se tako zbližamo še s profesorji in igramo tam športne igre in različne tudi namizne igre. Delala sem tudi v študentskem svetu.
tam smo potem tudi odgovarjali na razna vprašanja in težave študentov. Kaj mi bo za zmeraj ostalo od tega študija, je res ena poglobitev vase, dobila sem osebno izkušnjo. Prišla sem iz tega študija drugačna, ko pa sem šla študirati in sem zelo zadovoljna s to izkušnjo. Če bi se danes še enkrat odločila, bi se spet odločila za teološko fakulteto. To je z moje strani vse. Nežka, hvala lepa. In še Janez Pavel Šuštar, prosim. Ja, dober dan. Jaz sem Janez Pavel Šuštar, sem trenutno v 5. letniku IMT programa. Jaz bi strinjal z Nežko, meni je bilo na tej fakulteti fajn študirati. Smo povezani med sabo, ni nas veliko, smo pa zato bolj prijatelji in med seboj, med študenti in pa tudi povezani s profesorji. Se vsi med seboj poznamo. Kot je že profesor Šegula omenil, smo lansko leto ustanovili nogometno ekipo Teološke fakultete, kjer smo sodelovali pri poleg vseh drugih univerz v nogometni ligi. Pa sam študij teologije mi je pa tudi dal eno tako poglobitev o sebi, o Bogu, o mojem odnosu do drugih, poznavanje drugih verstev. Tako da ja. Sam prednosti študija na Teološki fakulteti pa tudi tega, da dobiš neko širino in splošno znanje in tudi preko študija filozofije dobiš eno tako zmožnost razmišljanja za vsa področja, da se lahko odpreš tudi za stvari, ki nas zadevajo vsak dan in potem to poglobljeno razmišljaš. To je z moje strani tudi to. Hvala lepa, tudi Janez Pavel Šuštar, za to spodbudno izkušnjo. V nadaljevanju pa bi predali besedo seveda vam. Kot rečeno, upamo, da smo v teh predstavitvah na nekatera vaša vprašanja odgovorili. Verjetno nismo odgovorili na vsa vprašanja. Zato vas povabim, da ali si vključite mikrofon in poveste tisto, kar vas zanima, oziroma zapišete v chat in bomo odgovorili zdajle. Če pa so vprašanja takšne narave, da menite, da jih ne bi želeli izpostavljati takole bolj odprto, se oglasite kadarkoli, napišite in bomo skupaj poiskali rešitve. Torej, beseda je vaša, prosim, vprašanja. Če smem samo gospodu, ki je prej spraševal, odgovoriti. Glejte, tukaj leta sploh niso pomembna. Pomembno je samo, da imate zaključeno srednjo šolo, ker verjetno, če sem prav razumel, letnice ste že zaključili prej in tam ni bilo mature, take kot je danes poznamo, tako da za vas je dovolj srednja šola in se lahko piše tako kot vsak drugi. Zdaj konkretno, kako se to piše, bo pa najbolje, da se obrnete na referat, povprašate, kako zdaj to izpeljati, če niste ravno vešči teh EVŠ-jev po vseh teh stvari, pa vam bomo pomagali. Tako da tukaj sploh ni težava leta, ampak upam, da imate 4-letno srednjo šolo zaključeno. V starih časih je bilo to čisto dovolj. In to še danes velja. Jaz imam zaključeno, kar zdaj to, po novem, s poklicno maturo pa 5. predmetom. Pa ni težav, pa sploh ni težav. Je pa res, da bom leto star 49 let, no, in da se bolj pozno odločil za tole. Gospod, veste, imamo vedno kakšnega, ki je kot oče potem študentom, to je še ne boljše. Ja, tako da res. Starost tako, ki malo da trdnosti let. To je dobro, vedno. Se pravi, zelo me to zanima, že iz malih nog, nikoli ni bila ta priložnost. Se veste, v Jugoslaviji je bilo to vse malo bolj tako po svoje. Pol delo, eno, drugo, tretje. No, zdaj sem pa rekel, da bi pa tole rad razvil čisto do konca. Me zanimajo ta temeljna vprašanja o Jezusu nasplošno, o njegovem bivanju. Še danes se ne ve, ali govorimo 2000 let nazaj ali 2500 let nazaj, ko se je pojavil. Veliko stvari je kontradiktornih, ko bereš v Svetem pismu. Vsak si to po svoje razlaga.
celo ena pritika je, ne, ko rečejo Jezusu, poglej tvoji bratje in sestre, potem se postavlja vprašanje, ali je Jezus imel brate in sestre, ali jih ni imel, ali je bil res edinec, kje je bil od 12. leta do 30. Ne? Skratka, to so ena taka vprašanja. No? Ja. Prav, gledajte, ste to vprašanj navedli, da veste, zakaj mora trajati 5 let. Ja, pa verjetno še kako leto, znam 2. Ja, dobro, hvala. Dobrodošli, se veselimo in verjamemo, da boste vsaj na večino vprašanj našli tudi odgovor v času študija pri nas. Smo pa prejeli kar nekaj vprašanj že med tem v chat. Zdaj, ugasnil sem te, prosti, ker sem... Hvala. Dobili smo nekaj vprašanj v chat. Nika sprašuje, mene zanima, ker delam poklicno maturo, ali bom morala narediti 5. predmet. Odgovor je da. Ne? Mislim, da za vse 3 programe enako. Ja, za vse 3. Naslednje je vprašanje Maja. Zanima me, kako zahteven je študij, koliko časa je povprečno se potrebno učiti pred izpitom in ali je veliko sprotnega dela. Zanima me tudi, ali je možno študij opravljati vzporedno oziroma ali bi bil to prevelik zalogaj, ali imate tudi take študente. Zdaj morda čisto za prvi del vprašanja bi prosil Nežko in Janeza Pavla Šuštarja, to boste vidva bolje znali odgovoriti, ali je potrebno veliko sprotnega dela in tako naprej, vsaj na kratko izkušnja. Ja, kar se tiče sprotnega dela, je kar. Kar se pa tiče učenja, pa sproti potem s časom ugotoviš sistem učenja in potem gre. Ni nemogoče, se da, je v redu. Naloge so pa tudi take zelo praktične in se zelo veliko od njih naučiš, tako da meni so bile super. Odlično, hvala lepa. Janez Pavel Šuštar, bi še kaj dodali? Ja, jaz bi samo to, ker na teološki fakulteti praktične vaje malo težko izvajati, kot recimo na medicini ali pa veterini. Še pa zato pa tukaj kakšne seminarske naloge ali pa eseji zapisati. Tako da ni prav posebej veliko dela, no. Je pa nekaj pa je, kar je. Tako da tudi preko teh vaj pa tega se pa tudi že veliko stvari naštudira že sproti, tako da potem pred izpitom ni tako veliko dela. Hvala lepa. Drugi del vprašanja, ali je možno študij opravljati vzporedno oziroma ali bi bil to prevelik zalogaj? Ali imate tudi take študente? Torej, študij je mogoče opravljati tudi vzporedno, čeprav ne samo seveda v primeru dvopredmetnega programa, je pa to verjetno kar zalogaj. Zdaj na zadnji del vprašanja pa ne vem, Miha, ali morda lahko na pamet postrežemo z odgovorom ali ne. Trenutno imamo take študente ali ne? Imamo. Trenutno imamo take študente, ja, tako da ni to neka redkost, skratka se pojavljajo, je pa to res zalogaj, ker je potrebno usklajevati 2 polna študija. Ne? Tukaj ne gre tako, kot je bilo rečeno, za dvopredmetni program, ampak gre res za 2 polna študija s polno obremenitvijo, skratka možno pa je. Hvala lepa. Naslednje vprašanje. Je študij primeren tudi za tiste, ki se še nismo srečali z vero, nismo obiskovali verouka? Seveda. Jaz mislim, da predvsem v zadnjih letih se na fakulteti tudi ob prenovi študijskih programov vse bolj zavedamo, da predpostavljati bodisi versko izkušnjo ali vero pri naših študentih, kot smo morda lahko v preteklosti, če govorim o preteklosti, mislim pred 30 leti, da tega danes ne moremo več, zato tudi naši programi in prenove programov stremijo k temu, da lahko pride na našo fakulteto čisto enako študirati tudi tisti, ki se mogoče sploh še ni srečal z nobeno, če hočete, versko skupnostjo, ne mislim samo s cerkvijo, vsekakor pa smo tako in tako kot fakulteta del javne univerze, kjer bi rekel religijska ali pripadnost ali izkušnja pri samem študiju ne igra nobene bistvene vloge. Seveda pa je študij zelo usmerjen v to, da bi lahko ovrednotili in po možnosti med samim študijem tudi, če smem tako reči, izkusili kakšno izkušnjo na področju religij in verstev. Torej, seveda, študij je primeren in si prizadevamo, da bi bil vse bolj tudi postavljen tako, da bi lahko fakulteta
enako kakovostno izvajala študijske programe tudi za te, ki nimajo oziroma nimate nobene take izkušnje. Bi kdo, Janez, mogoče želel še kaj dodati k temu? Taki študenti so zelo dobrodošli, ne samo, da smejo, ampak so dobrodošli, ker dejansko ta konfrontacija z različnimi mnenji je temelj našega študija. In upam, da bodo taki študenti, ker izzivajo eni drugega. In ker seveda je pa izhodišče to, kar je prodekan že povedal, da pozitivno jemljemo religijo. Meni religijo kot nekaj dobrega, kot tisto, kar je dobro za človeka, kar je bilo dobro za številne civilizacije, za vse civilizacije pred nami, in smo prepričani, da je to dobro tudi za danes. To je edina razlika, kot recimo kje na kakšni drugi fakulteti. Ampak drugače pa res v tej odprtosti in v pričakovanju izziva drug od drugega. Hvala, Janez. Še nekaj povezanih vprašanj. Ali je smiselno študirati tukaj, če nisi veren, ampak te zanimajo različne religije? Odgovor seveda je seveda, kot je zdaj tudi dekan povedal. Naš študijski program se imenuje na 3-letni teološki in religijski študij. Res je, da na prvi stopnji je morda to ovrednotenje religiozne izkušnje bolj zaznamovano oziroma bolj obarvano s krščanstvom, se pravi s to tudi kulturno sredino, okoljem, v kateri živimo, vendar tudi ovrednoti in prikaže druge religije, ki so prisotne ali manj prisotne pri nas, predvsem pa je temu potem namenjen študij religiologije na drugi stopnji. To se pravi, vpogled v različne religije se potem temeljito nadgradi še na drugi stopnji. Naslednje vprašanje, ali se lahko vpišem, če verjamem v islam? Odgovor je enak prejšnjemu, to se pravi vsekakor. Res je tudi, da predvsem na drugi stopnji smo v zadnjih letih v študijski proces vključili tudi profesorje, ki prihajajo iz drugih verskih skupnosti, konkretno iz islama, tako da je študij verjetno v zadnjih letih tudi kakovostno na tem področju precej napredoval. Naslednje vprašanje. Pozdravljeni, mene pa zanima, koliko študentov, pa zdaj ne vidim naprej vprašanja, mi lahko kdo pomaga? Koliko študentov se ponavadi vpiše, če jaz prav vidim? Hvala lepa. Na posamezne programe. Ne, malo več je. Koliko študentov se sprejme na posamezne programe in koliko se jih ponavadi vpiše? Se pravi, glede omejitev verjetno. Ja, hvala za vprašanje. Miha, mogoče lahko ti tukaj najbolj poveš. Ja, zdaj se pravi, vpisna mesta za posamezne programe so navedena v razpisu. Konkretno so pa taka, se pravi, za program enoviti magistrski program teologija je 15 rednih vpisnih mest razpisanih in 2 mesti za izredni študij. Potem za prvostopenjski program teološki in religijski študij je razpisanih ravno tako 15 rednih vpisnih mest v Ljubljani in pa 15 vpisnih mest na naši enoti v Mariboru. Se pravi, kar se pa tiče izrednih vpisnih mest, pa po 2 izredni vpisni mesti razpisani. Potem za dvopredmetni študijski program, teološki študij, je pa nekoliko manj, in sicer po 10 rednih vpisnih mest pa 2 izredni vpisni mesti. Kar se pa tiče vpisanih študentov, pa mogoče samo na kratko odgovorim, da v zadnjih letih te kvote nismo zapolnili, tako da bojazni ni, da bi bila kakšna omejitev ali kaj podobnega. Hvala lepa, Miha. Zdaj, kolikor jaz vidim, v chatu nimamo več vprašanj. Je morda še kakšno vprašanje, ki bi ga želeli ustno izpostaviti? V primeru, da ne, hvala lepa za udeležbo, za to, da ste danes prišli. Hvala iskrena vsem sodelavcem in študentom, da smo lahko vsaj takole nadaleč po spletu predstavili to, kar se na fakulteti dogaja. Upamo seveda, da se srečamo kmalu tudi v živo, če ne prej jeseni na študiju na naši fakulteti. Vsekakor pa bi ob koncu zaprosil za sklepno besedo našega dekana, profesorja dr. Janeza Vodičarja. Janez, prosim.
Hvala lepa za besedo. Hvala vam za to, da ste si vzeli čas in poslušali to, kar smo vam poskušali vsaj na nek način prikazati. Res, kakor je že rekel prodekan, upam, da se vidimo v živo. Tudi če se ne vpišete, ste vedno dobrodošli na naši fakulteti, pa vendar si bi želel, da bi tudi tvoj delež ostal na naši fakulteti, ker to, kar vam lahko zagotovim, je, da ne boste samo odšli z neko diplomo, z nekim znanjem od nas, ampak boste tudi pustili svoj delež. Boste prispevali najprej k oblikovanju konkretne skupnosti na fakulteti, prispevali k oblikovanju znanosti, ki se reče teologija, in s tem tudi prispevali k oblikovanju celotnega slovenskega naroda. In ta delež je tisto, kar je največ vredno, ki ga bo vsak izmed vas pustil, in tega se že naprej veselim, pa vam še želim naprej lep dan, pa se upam kmalu vidimo.